V drugi polovici 19. stoletja se je slovenski del Maribora bolj kot druga mesta zavedal nevarnosti potujčanja. Zavest o mestu, ki je branik slovenstva, je tlela in zorela na številnih področjih. Zelo močno tudi na športnem. Družba zbrana okrog mariborskega odvetnika dr. Ivana Glasarja se je odločila, da v mestu ne more biti samo nemško društvo, ampak je nujno ustanoviti tudi slovensko. To je bilo že v časih pred letom 1900, ko so se slovenski domoljubi, ena družba, sestajala v stanovanju profesor Marina. Ti so bili ljubitelji planinarjenja, kolesarjenja, druženja in tako naprej. In seveda ob prijetni kapljici so potem prišli tudi do sklepa, da je pa treba formalno tudi narediti, ustanoviti športno društvo. In so 26. maja 1900 poslali pravila tega športnega društva na deželno vlado, torej v Graz. 5. septembra dobili strani cesarsko deželnega namestništva tudi sklep o potrditvi teh pravil in s tem za oblikovanje športnega društva Maribor. To je bilo slovensko športno društvo, kar je bilo za tisti čas, ko je bila nemška narodnost v Mariboru zelo močna, lahko rečem prevladujoča, zelo pomembno. Pomembno je bilo tudi zato, ker so takratni športni delavci v bistvu vključili predvsem mlade in jih na nek način v tem športnem društvu učili tudi o tem, da naj izrazijo svoje narodnostno prepričanje. In pomemben dejavnik slovenstva je bila prav organizacija oziroma ustanovitev tega športnega društva Maribor. Seveda tukaj so bili šele začetki in težko se je bilo nekako boriti z ostalimi nemškimi društvi, z nemškimi športnimi društvi, pa vendar je takrat pod vodstvom dr. Glazerja uspelo. Uspelo v toliko, kajti sedež je imelo to društvo v Narodnem domu. Narodni dom, kot vemo, je za Maribor simbol slovenstva. Tukaj so se organizirali v najrazličnejših športnih dejavnostih, poleg tega pa so za svoje člane in tudi za simpatizerje organizirali razne zabavne dogodke. In zagotovostjo lahko trdimo, da je to športno društvo Maribor začetnik tako potem leta 1907 ustanovljenega društva Sokol v Mariboru, kakor tudi kasneje leta 1919 ustanovljenega prvega slovenskega športnega kluba Maribor. In tukaj pa že najdemo potem zametke tudi kasnejšega oziroma današnjega športnega društva Branik. Že takrat je bila ideja, da bi nosili naziv prvi slovenski športni klub Maribor. Vendar tega v Avstro-Ogrski se seveda niso upali torej narediti. Leta 14, ko je prišlo torej do začetka prve svetovne vojne, je seveda društvo prenehalo v tistem času delovati, ampak že takoj leta 19 se društvo torej ponovno oblikuje in seveda takrat so pa dali naziv kot nasledniki tega društva prvi SSK Maribor, prvi slovenski športni klub Maribor. In to je seveda tisto, kar je najpomembnejše, to priznavajo seveda tudi zgodovinarji. In leta 19 so potem že dali tudi vlogo na mestno občino, da bi prostor tega športnega kluba bil v Ljudskem vrtu. Kar je zelo zanimivo, in leta 20 jim je mestna občina tudi predala torej upravljanje Ljudskega vrta. Pomembno je tudi, da so člani tega prvega slovenskega športnega kluba podpirali borce za severno mejo v njihovih prizadevanjih pri pravični določitvi slovenske meje. V tem času je bil v Mariboru
so se organizirale športne sekcije in prva je bila nogometna sekcija. Kasneje pa so se pod okriljem Slovenskega športnega kluba organizirale tudi druge športne sekcije, med njimi je bila to rokometna sekcija, takrat se je imenovala Hazena. To je bilo tudi obdobje, ko se organizira zimsko športna sekcija, iz katere potem kasneje izide tudi ne nazadnje tudi Zlata lisica. Začno se nekako graditi oziroma uveljavljati tudi športni objekti, v katerih so se lahko udejstvovali, trenirali ne samo aktivni športniki, temveč so začeli skrbeti tudi za rekreativni šport. Dobrega pol leta po Maistrovi vojaški akciji 29. junija 1919 je bil ustanovljen športni klub Maribor. Vanj so posebej vabili mlade, športna in siceršna vzgoja pa je sledila duhu časa, upanju, ki ga je narodom monarhije, tudi Slovencem, prinesel njen razpad. Leto 1930 je za Maribor pomembno. Takrat se je namreč odprl Mariborski otok, takrat najmodernejše letno kopališče v srednji Evropi in tudi plavalci so dejansko imeli takrat možnost za treninge in s tem za doseganje tudi svojih uspehov. Plavanja takrat razen na Mariborskem otoku seveda ni bilo. Ne? Na Mariborskem otoku ne, smo pa imeli krasni bazen, 50-metrski tekmovalni bazen, pa 10-metrski stolp za skoke, ne? Tako da so bile dani pogoji. Ne? Seveda ni bilo takrat še plavalcev, nekaj nas je bilo še zelo, zelo mladih. Ne? Prvi SSK Maribor je med obema vojnama dejansko igral zelo pomembno vlogo. V tistih časih je imelo to društvo okrog 800 rednih članov, torej v različnih torej sekcijah, ne, pri čemer je seveda zelo uspešen bil takrat tudi nogometni klub, ne, ki je bil med temi tremi vodilnimi torej v slovenskem prostoru, torej ob ljubljanskem Ilirijo in Primorju, še prvi SSK in to so bili podobni derbi, kot so pa danes. Veliko športnikov je potem sodelovalo v narodnoosvobodilni borbi, v cel ta del torej upora proti okupatorju je bilo vključenih torej okrog 300 športnikov. Ne? In ta spomenik tukaj v ozadju je spomenik padlim športnikom, 52 športnikov prvega SSK Maribor je izgubilo svoja življenja in imamo tudi 4 narodne heroje, Jože Kirenčič, da, Rado Iršič, potem Eugen Matejka in pa Vrunč. Na, to so bili elitni športniki, pri čemer pa ne smemo pozabiti na osrednjega športnika, ki sicer ni dobil naziva narodni heroj, to je pa Miran Cizelj. Ukvarjal se je z smučanjem, ukvarjal se je z odbojko, bil je zelo, zelo dober alpinist. Tudi nobeni drugi športi mu niso bili tuji in ko se je začela vojna vihra v Mariboru, se je Miran Cizelj zaradi nevarnosti, ki mu je pretila, zaradi njegove vključitve in pomoč narodno-osvobodilnemu boju, vključil v partizansko enoto. V času svojega delovanja v partizanski enoti je zbolel in leta 1944 je bila izdana hiša, v kateri se je zdravil za pljučnico in takrat se je življenje Mirana Cizlja končalo. V organizaciji smučarskega kluba Branik je bilo vsako leto je bilo organizirano smučarsko tekmovanje, ki se je imenovalo Cizljev memorial in na katerem so številni športniki Branika, smučari Branika dosegali številne uspehe. Jaz mislim, da ta spomenik odzadaj je jasno pove, zakaj Branik. Branik slovenstva. To je društvo, ki je imelo izjemno pomembno vlogo v celotnem torej tem obdobju od leta 1900 pa na koncu ves ta čas. Na, zavedni Slovenci, domoljubi in res branik te severne meje. A se nacionalni naboj
ki je bil tako močno prisoten ves čas razvoja športnega kluba Maribor, vendarle ni odrazil imenu takoj po vojni. Najprej se je rodilo športno društvo Polet, potem, ko so se v financiranje vključile tudi tovarne, v Mariboru zlasti tekstilna industrija, je prišlo ime sindikalno društvo Polet. Šele konec leta 1949 je ideja o združitvi vseh športov pod eno streho prinesla spremembo. Poletje leta 1950 je bilo tako ustanovljeno športno društvo Branik, pod okriljem katerega še danes delujejo številni različni športi, 19 jih je. Iz tega društva izhajajo številni uspešni športniki, tako na področju individualnih športov, kot so na primer kolesarstvo, smučanje, tenis, kakor tudi skupinskih športov. Branik je bilo eno izmed imen, ki je prišlo po tistih prvotnih. Najprej je bil to Maribor, pol je bil MPK, Mariborski plavalni klub. Ne? Potem, ko se pa je to vse združilo in ko je to reseno močno športno društvo postalo, je pa bil to Branik. Ne? Takrat, neposredno po vojni, ne, je seveda Branik imela tudi malo močan nacionalni vpliv. Ne? Smo kar zelo ponosni s tem naslovom, prišli tudi do Dunaja. In tako se je začela za mnoge zlata doba Branika. Zlata leta so bila v glavnem veliko večino časa, če samo rečem zgodovinsko, najprej sedežnica tam zgoraj na tem hribu, leta 57 gondola, leta 56 je postal Senčar, predsednik smučarskega kluba. Od takrat naprej lahko rečem, da so bila sama zlata leta. Ne? Samo zamislite si, da se je smučarski klub loti gradnje takšnih hotelskih kapacitet. Za našo zbirko športnih rekvizitov spadajo tudi kolesarski čevlji, čelada in pa rokavice gospoda Lojzeta Fajdige, ki je bil pravzaprav zaslužen za ne razvoj samo kolesarskega športa v okviru športnega društva Branik, ampak je bil tudi eden izmed predsednikov športnega društva Branik v Mariboru. Razvoj kluba do današnjih dni je bil potem zelo dinamičen. To je bila doba pravzaprav izgradnje štadiona, izgradnje posameznih igrišč. Jaz bi se izpostavil dve osebi, ki sta tu zelo, zelo pomembni pri razvoju Pohorja v teh bivših časih. To je Franci Čop, brez njega, njegova gorenska kri, prihod v Maribor, povezan z športom, smučar, brez njega tukaj ne bi bilo nič. Kar takoj po vojni smo izsekali od vrha do dna Miranovo progo. In na tej Miranovi progi se danes vse skupaj dogaja, skupaj z umetnim snegom. In vsa tekmovanja Zlate lisice so preseljena iz prvega štadiona na vrhu, takoj pod Bolvijem, v dolino. So kasnejši funkcionarji smučarskega kluba stopili skupaj in skupaj razvijali to Pohorje. Ob tem seveda ne moremo mimo Dušana Senčarja, očeta Zlate lisice. Brez njega prav gotovo ne bi bilo nič. Poglejte tele hotele tukaj. Ne? To je zgodba smučarskega kluba Branik. Mislim, da smo dolga leta delali ta naš snežni štadion. Zdaj je prav sigurno v takšnem stanju, kot ga tudi vidite, da omogoča največje prireditve. Skardal dal k malu znak za nadaljevanje. Pred seboj imam smukaško čelado iz leta 1968, iz olimpijskih iger v Saporu, ki jo je takrat nosil nekoč član Branika, smučar Jože Gazvoda, ki je bil kasneje tudi uspešen trener slovenskih smukačev. Moram vam povedati, da sem v času 16 let, ko sem bival v našem klubu,
da smo se imeli zelo, zelo fajn in jaz sem dosegel takrat največje uspehe v svoji karieri. Postal sem evropski prvak, absolutni, postal sem svetovni prvak in bil sem 30 let reprezentant državne reprezentance. To se pravi, v vseh 17 letih, 16, ko sem bil pri Braniku, smo se zelo, zelo dobro razumeli. Takega kolektiva nisem kasneje, niti prej, niti kasneje dobil. Fante smo se tako zelo razumeli, da to ni zapovedati. In to je ta pravi šport. Nismo imeli nobenih nagrad, nobenih odlikovanj, nobenih plačil. Same smo se spravljali, zrihtali, tudi veselili. Tako da ne moremo vedeti, ne da se opisati vse tisto, kar sem tu doživel. Posebno slavo so Braniku prinesli športi z žogo, med njimi prvi nogomet. Ekipa je bila v nekdanji Jugoslaviji večkrat na pragu druge zvezdne lige. Ko bi jim to skoraj uspelo, pa je prišla krivica. Karlovac nas je nadigal umsko in so simulirali, da so dobili drisko fotelo. In jasno, klub je bil suspendiran in izročen iz tekmovanja. Spomladi iz tega leta 61, pa smo igralci Maribora, Branika in Železničarja ustanovili nogometni klub Maribor, ki je zdaj vodilni klub v Sloveniji, se je tudi uveljavil v mednarodnem merilu, posebno v teh pokalih. Jaz sem pa postal prvi kapitan tega moštva. V muzeju imamo tudi zbirko športnih rekvizitov. Tukaj bi izpostavila kopačke. Kopačke zato, nogometne kopačke, zaradi tega, ker je bil nogomet skozi zgodovinski razvoj športa v Mariboru vendarle najmnožičneje obiskan in ker je bil tudi prvi klub oziroma najprej prva sekcija, ki je bila športna sekcija, ki je bila ustanovljena v Mariboru, prav nogometna sekcija. Dobivamo se pa vsi, ki so kdajkoli igrali v vrstah nogometnega kluba Branik. Mi smo se bolj ukvarjali z Mariborskim otokom, tja smo hodili, no, ampak mene pa vedno bolj vleklo v Ljudski vrt. Takrat smo celo udarniško prenesli pokopališče na Pobrežje in Ljudski vrt je postal moj drugi dom. Branik, to je moj klub, ne? Jaz recimo se imam še vedno za Mariborčana in Štajerca na začasnem delu v Ljubljani, čeprav imam tudi Ljubljano rad, ker imam tu zdaj mnogo več prijateljev. Moji mariborski so že nekateri pokojni, tako da se je ta krog zožil na obe roki moji prsti, 10 recimo. Tukaj imam še nekaj muzejskih predmetov. Podarila nam jih je odlična slovenska tenisačica Mima Jauševec in v teh predmetih, v teh oblačilih je dosegala svoje največje uspehe v svoji športni karieri. Branik je v moji mladosti bilo moje življenje. Ves čas smo tekali, preživljali ves prosti čas tukaj. Moj oče pa je bil krivec, da sem bila del tega lepega spomina, saj je bil na atletskem klubu in potem nogometaš je bil, vendar sem jaz vedno pobegnila na teniški klub in v bistvu je bil to moj drugi dom. Vedno tudi, kadar sem prišla iz šole, sem šla najprej direktno sem in tu so bili moji prijatelji in veselili smo se vsega lepega, proslavili smo vse moje zmage, tudi v svetovnem merilu tukaj in to so spomini, ki se ne izbrišajo in še dan danes se družim s temi ljudmi in seveda sem ponosna, da sem bila del tega velikega športnega centra in še danes doživljam ene lepe trenutke tukaj. Ta stavba za mano, ne, te stavbe takrat ni bilo, bila je ena luknja, zato se tudi danes imenuje luknja, ker je bilo betonsko rokometno igrišče, tribune so bile na dveh straneh. Vsakič, ko smo prišle igralke na trening, smo upale, da recimo po dežju, da ni bilo igrišče preveč mokro, drugače smo ga mogli pometati.
Seveda smo imeli tudi razne odrgnine zaradi betona. Danes si ne predstavljam, da bi še igrali kakšno resno rokometno ligo na betonu. Ne? Tako da res sem vesela, no, da je mesto pač naredilo tole pokrito dvorano, no, da je lahko čim več športov noter. Samo ime Branik pa vas je spremljalo, tudi potem v karieri. Ja, nisem se mislila, no, da zdaj, ko gledam nazaj, v bistvu, da mi je Branik omogočil, da sem v svoji karieri naredila to, kar sem. Bil je moja skočna deska, tukaj so me vzgojili rokometno. Imela sem dobre trenerje in kasneje pač me je pot vedno vodila pač vedno više. In v vsakem mojem intervju, ki sem ga imela, seveda se moram dotakniti pač Branika kot mojega matičnega kluba, kot mojo družino, ki pač drugo družino takrat, ko sem jo doživljala zraven svoje rokometno družino Branik. Sama sem začela najprej igrati tenis pri teniškem klubu Branik, na kar sem nadaljevala z odbojko. Odbojkarski klub se je preimenoval v Paloma Branik, zato ker je v tistem času so vstopale tudi podjetja z sponzorskimi sredstvi v športe in tako pomagala pri razvoju športa. In tudi naš klub se je preimenoval v Paloma Branik. Z odbojkarskim klubom Paloma Branik smo dosegli velike uspehe v takratni Jugoslaviji. Bile smo dvakratne državne prvakinje, na kar nas vežejo številni lepi spomini, tudi na našo ekipo in na soigralke, s katerimi smo še zdaj velike prijateljice. Tudi po zaključku športne kariere pri odbojki sem ostala zvesta Braniku kot članica teniškega kluba, kjer sem tudi igrala za veteransko ekipo v teniški ligi v Sloveniji. Nekateri pravijo, da združeni nogometaši zdaj niso več pravi nasledniki Branika, pa vendar. Predsednik Branika, ki je to funkcijo opravljal najdlje med vsemi, kar 16 let, pravi. To je seveda potem tudi obdobje, ko je pa nogometni klub Maribor nekako postal pojem tega mesta. Ne? In to je nekaj posebnega in tako kot ima ta nogometni klub svoje pristaše, ne? To je nekaj posebnega in to, da se klub uvršča v velika tudi evropska tekmovanja, v Ligo prvakov trikrat, to je nekaj posebnega. Če je nogomet doma na levem bregu, bo Pohorje vedno na desnem in oba sta Branik. Zgodovina Pohorja, ki je danes, lahko rečemo, kar evropsko znan športni center, brez smučarskega kluba Branik ne bi bila takšna, kot je. In tukaj imajo Branikovci še danes pri organizaciji Zlate lisice, ki Maribor in Pohorje ponese v svet, velike, velike zasluge in mnogokrat se pozablja na to, ne, kaj to pomeni za mesto Maribor. Tako kot vsi pravijo, to je danes moderno, ne, srce, za srcem smo, pustili smo srce na igrišču, pustili smo srce na smučišču, s srcem za Maribor, s srcem za Branik.